Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer in lepo pozdravljeni v oddaji Tema dneva. Prejšnji teden je v slovenski javnosti odjeknila novica, da smo dobili civilno inicijativo, ki se bo borila za pravico vseh gledalcev in poslušalcev javne radiotelevizije. To je delo, ki bi ga sicer morala opravljati varohinja pravic gledalcev in poslušalcev na državni televiziji Ilinka Todorovska, ki je, tako kot vsi ostali uslužbenci, za svoje delo plačana strani vseh slovenskih davkoplačevalcev. A so njeno delo v zadnjem času, predvsem ko govorimo o primerih Jožeta Možine in Mateja Šurca, zaznamovala dvojna merila. Poglejmo si prispevek. Vera Mejak, dr. Tomaž Erzar, dr. Stane Granda, Jože Hribernik, Ivo Jevnikar, dr. Katarina Kompan, Erzar, dr. Matija Ogrin, magister Igor Senčar, dr. Vasko Simoniti, dr. Mitja Štular in dr. Matevž Tomšič so pobudniki novega gibanja Glasno, ki naj bi postalo protivtež poskusom ustrahovanja, cenzure in omejevanja svobode javne besede na RTV Slovenija. A če v društvu novinarjev Slovenije pravijo, da se zauzemajo za pluralno in neodvisno RTV Slovenija, a pravijo, da se o novo ustanovljenem gibanju ne zdi vredno opredeljevati, pa v Združenju novinarjev in publicistov to potezo dela intelektualcev pozdravljajo. Nedvomno potrebujemo. Že par let opozarjam na te stvari in tudi mnogi drugi, ne samo jaz. In večkrat sem že dejal, da bi morali narediti neko gibanje, ki bi ne samo začelo jemati podrobno gled delo vodstva RTV, v skladu z novinarskim kodeksom, ampak da bi tudi začeli zahtevati svoje pravice. Ja, takšno gibanje seveda v Sloveniji absolutno potrebujemo, kot tudi vsa druga gibanja, ki se zauzemajo za svobodo govora. V gibanju napovedujejo, da se bodo borili za svobodo, za svobodno besedo na RTV Slovenija, kar se nam zdi absolutno zelo pozitivno in koristno, zato menimo, da se lahko tega ustanovitve tega gibanja veselijo praktično vsi novinarji na RTV Slovenija. Pri nas se pa vse dela še vedno politično in zato bi potrebovali ne samo to gibanje, ampak bi potrebovali tudi akcijo bojkotiranja RTV prispevka. Kot so sporočili iz Združenja za slovensko besedo, so neposredni povod za ustanovitev gibanja aktualni poskusi ostankov totalitarnega režima, ki preko svojih nedemokratičnih vzvodov uprizarjajo gonjo zoper novinarja dr. Jožeta Možino. Napovedujejo ali zahtevajo ukinitev oddaje Intervju, Pričevalci, tretjega programa TV Slovenija in nasploh oddaj, o katerih v javnosti in stroki obstajajo različna mnenja. Kar se tiče pozivov k ukinitvi oddaj gospoda Možine, gre tako za napad na resnico, ki je bila vrsto let zamolčana, kot tudi za napad na samo svobodo govora. In RTV je tukaj prva, ki bi morala v bistvu stopiti v bran svobodi govora. Zdaj pa v bistvu RTV na eni strani v nekaterih primerih, ki pa dejansko so sporni, se sklicuje na izražanje mnenj, torej na svobodo govora, v primeru Možine pa odkrivajo kršitve. Torej tu gre absolutno za neka dvojna merila. Obenem pa si vodstvo javne RTV zatiska oči in ne obravnava očitnih kršitev profesionalnosti in etike, ali pa pri njihovi obravnavi povsem očitno uporablja dvojna merila, kot na primer v primeru izpadov novinarja Mateja Šurca, ki v radijskem programu in komunikaciji ščuva proti sodržavljanom in jih žali. Aleksander Kolednik, nekdani novinar televizije Slovenija, pa dodaja, da so pozivi k ukinitvi pričevalcev tudi nehumani. To je bila v bistvu žalostna zgodba za celotno, za vse državljane oziroma za vse gledalce RTV Slovenija. V bistvu pa bi bilo še najbolj žalostno za goste, ki nastopajo v tej oddaji. Poglejte, to so ljudje, ki so večinoma zelo trpeli dolga desetletja. Na koncu pa se bo še našel nekdo, ki bi oziroma se pojavljajo ljudje, ki jim želijo odzeti pravico, da bi povedali zgodbo. To je ne samo napad na svobodo govora, tudi popolnoma neka nehumana poteza. V civilni inicijativi Glasno še opozarjajo, da čeprav plačujemo RTV prispevek vsi državljani in ki je poglavitni vir za delovanje javne radiotelevizije, smo gledalci in poslušalci različnih nazorskih usmeritev v RTV programih in komunikaciji čedalje manj spoštovani in upoštevani. Izrazito zaskrbljujoče so tendence dvojnih meril odgovornih na RTV pri ugotavljanju programskih kršitev in samo omejevanje v smeri cenzure, ko gre za poročanje o temah, ki so občutljive za zvezo borcev ali druge vplivne privilegirane skupine. Tudi zaradi tega so nedavno že v Združenju novinarjev in publicistov Slovenije javno pozvali k odstavitvi varuhinje pravic gledalcev na RTV Ilinke Todorovski.
Varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev javne radio televizije Slovenija Ilinka Todorovska zavrača očitke tistih, ki pravijo, da ima dvojna merila in hkrati pravi, da ne razume pozivov k njeni odstavitvi z tega položaja. Pravi, da svoje delo opravlja neodvisno in nepristransko ter zavzeto. Na leto obravnava približno 1500 pohval in pripomb. Vse obravnava z enako mero zavzetosti in pozornosti, še dodaja. Njena dejanja, ki so se pokazala v zadnjih mesecih, so kontraverzna, so v nasprotju z pravili stroke, v nasprotju z novinarskim kodeksom, posebej pa so kontradiktorne zaradi različnih mnenj, ker enkrat reče tako, drugič drugače. Vprašanje je samo, kdo nekaj napiše in ima dvojna merila. Če si naš, je vse v redu, če nisi naš, pa ni prav. Kot je Ilinka Todorovska še zapisala v sporočilu za našo televizijo, pravi, da so polemike s svojimi kritiki ne želi spuščati. Na očitke dvojnih meril v obravnavi primerov Jožeta Možine in Mitja Šurce pa, da teh dveh oddaj, torej polemične oddaje in intervjuja, sploh ni mogoče primerjati. Številni znani slovenski novinari zdaj upajo, da bo civilna iniciativa dosegla svoj namen. Mi upamo, da bo imela čim večji odmev, da bodo sledili svojim ciljem in da bo RTV Slovenija prisluhnila temu, kaj govorijo, ker na vse zadnje se zauzemajo za svobodo govora, ki je ena ključnih sestavin vsake demokracije. Vpliva gotovo lahko. Koliko pa bo učinkovito, to bomo šele videli. Ampak mislim, da glede na to, da živimo v demokratični državi že kar precej let, da če se potem zbere ena skupina strokovnjakov, intelektualcev, ki javno opozarja na anomalije in na kršitve novinarskega kodeksa, ki se ga grejo v vodstvu državne televizije in radija, da je to treba jemati resno. Gibanju za zaščito gledalcev, poslušalcev in svobodo govora na RTV Slovenija se lahko pridružijo vsi, ki se zauzemajo, da bi bilo delo RTV Slovenija kvalitetno, nepristransko in zavezano resnici. Še lahko preberemo na njihovi spletni strani. Bo novo gibanje doseglo svoj namen? Kakšno mnenje o njem prevladuje med slovenskimi novinarji? Bi morala Ilinka Todorovska ostati brez službe? Kaj o silovitih napadih na Jožeta Možino pravi Igor Pirković, ki ga je zaradi intervjuja s hrvaškim domoljubnim glasbenikom doletela podobna usoda? Bi morali Slovenci in Slovenke naposled bojkotirati plačevanje RTV prispevka, dokler ne bo poročanje uravnoteženo? O tem in še marsičem z nocojšnjima gostoma, ustanoviteljnima članoma gibanja Glasno, dr. Mitjom Štularjem, nekdanjim predsednikom organskega sveta RTV Slovenija in dr. Matijo Ogrinom, literarnim zgodovinarjem, nekdanjim članom programskega sveta RTV Slovenija. Spoštovana gosta, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Pa začnimo najprej pri vas, gospod Štular, bili ste predsednik programskega sveta, to ni tako dolgo nazaj. Zdaj, kakšno vpliv ste recimo imeli takrat kot predsednik tega sveta na poročanje RTV Slovenija? Ja, programski svet je najvišji organ na RTV Slovenija, torej to je tisti organ, ki spremlja predvsem ta vsebinsko-programski del delovanja RTV Slovenija. In bi seveda po definiciji moral imeti tudi zelo velik vpliv na te stvari, v resnici odločilen vpliv. Zdaj seveda v praksi je to situacija precej mešana, ne, predvsem zaradi tega, ker je RTV Slovenija velika hiša z dolgoletno tradicijo, tudi pogosto z različnimi interesi, z razmerjem moči, ki pogosto tudi ne dovoljuje kakšnih posebnih premikov na bolje. Tako da glede vpliva, torej težko komentiram in objektivno ocenem, koliko je bil znaten ali pomemben, torej mislim, da je bil, da smo se trudili, da bi bil, sem pa osebno bil na koncu razočaran, predvsem v tem smislu, da se hiša na pobude, pozitivne pobude ni odzivala tako, kot bi bilo to potrebno. Ne? Torej, veliki handicap, ki sem ga predvsem zasledil, je to pomankanje samokritičnosti, pomankanje neke volje in želje, da bi si res razjasnili, kaj je osnovno temeljno poslanstvo
in kako kvalitetno je potrebno to poslanstvo v slovenski družbi opravljati. Ne, tukaj se mi zdi, da je RTV Slovenija zelo gluha za te stvari, da pač pelje svojo programsko politiko po nekem tiru in ta tir ni tisti pravi. Ne. To smo pa zdaj ocenili, ko smo se v nekoliko širšem krogu teh sopobudnikov pogovarjali. Torej, mislim, da to ni takšna javna radio televizija, kakršno si plačniki oziroma vsi Slovenci zaslužimo in jo seveda lahko tudi upravičeno pričakujemo. Zato smo se oglasili in zato je tudi to civilno gibanje, množično civilno gibanje glasno nastalo. Ja, gospod Štular, pravite pomankanje samokritičnosti na javni radio televiziji, če celo lasten programski svet nima takega vpliva na njihovo politiko, kako pričakujete, da bi imelo vpliv na njihovo delovanje neko takšno gibanje, neka štaka civilna iniciativa od zunaj? Poglejte, moč te inicijative, sem prepričan, je v množičnosti. Torej, zelo odvisno je od tega, ali se ljudje te inicijativi pridružijo. Mi smo zastavili stvar dokaj ambiciozno, torej na način, da bomo spremljali delo poročanje RTV Slovenija, vseh programov, torej vseh vsebin, pri čemer seveda tudi računamo, da nam bodo ljudje, tisti, ki so se pridružili in se zelo pridružajo, moram reči, v velikem številu, ne, tega smo zelo veseli, da nam bodo pri tem pomagali. Ne. Tako smo naredili tudi spletno stran. Na tej spletni strani imamo torej obrazce oziroma možnosti, da gledalci in poslušalci, ki zaznajo, torej najprej seveda, da se pridružijo, ne, da nekako postanejo del te inicijative, ne, da to ni potem več in to že dolgo zdaj ni več inicijativa samo 11 sopobudnikov, ne, od katerih sva dva od njih pač tukaj midva. Prva podpisnica oziroma prva pobudnica je Vera Mejak, ne, nobeden od naju. Torej, po eni strani, da se pridružijo, po drugi strani pa, da potem tudi vsebinsko pomagajo, ne, z svojimi opaženji, analizami, da če kaj opazijo, kar ni v redu, kar je narobe, kar ocenijo, da ni bilo korektno, da ni bilo profesionalno, ne, torej govorimo o tistih atributih, ki jih od RTV-ja pričakujemo, da nam to javijo, da nam sporočijo, da nam to utemeljijo. Ne. Tukaj na utemeljenosti je kar en velik poudarek, torej mi ne želimo biti tako izzivalec, nabijaški izzivalec, če se malo bolj sočno izrazim, ki bo kritiziral za vsako ceno, torej nismo tisti, vse je laž, ne vse je narobe, ne, ni vse laž in tudi ni vse narobe, je pa seveda marsikaj narobe in tisto, kar je narobe, je pa potrebno oceniti, kritizirati, se o tem pogovoriti in te stvari absolutno spremeniti. Doktor Matija Ogrin, doktor Štular pravi, da se vam iz dneva v dan priključuje več novih članov. Kakšni so ti ljudje, kdo vse se priključuje vašemu gibanju? Gre tukaj tudi za nekatere znane slovenske novinarje? No, to težko komentiram, ker konkretna imena so pravzaprav predstavniki civilne družbe, večinoma profilirani humanistični pisci, pa tudi mnogi, ki se sicer uveljavljajo v raznih pobudah družbeno-političnih, večinoma seveda v pomladnem spektru družbe. Rekel bi, da gre predvsem za intenziven odziv pri poslušalcih in gledalcih radiotelevizije, ki v njej že dlje časa pogrešajo tradicionalne slovenske vrednote, namreč tiste, ki povezujejo, bi rekli, sedanjo Slovenijo z nekdanjim slovenskim svetom, iz katerega je moderna država zrasla in se med tema dvema področjema kaže čedalje večja vrzel ali kot neka diskontinuiteta, nek razkorak. Kot da tradicijski svet Slovencev, iz katerega je izhaja slovenski narod, nima več nobene povezave z današnjim dejanskim kritičnim stanjem družbe. To se mi zdi velik problem, ki mu naša javna radiotelevizija nekako ne sledi, ga ne zaznava. In mislim, da je nevralgična točka tega problema ravno to, da v tej hiši ni posluha za zgodovinsko tematiko, ki bi bila vrednotena vsestransko, objektivno, tako, na primer, kot je to
delal kolega dr. Jože Možina, zgodovinar, okrog katerega se je ravno v zadnjem času zvrtel niz dogajanj, ki kažejo na nek nesprejemljiv trend v tej hiši. No, do gospoda Možine seveda tekom našega pogovora še pridemo. Vi ste med ustanovnimi člani. Zdaj, a se počutite nekako, da opravljate vlogo, ki bi jo morala opravljati varuhinja pravic gledalcev, Jelinka Todorovska, za katero pa smo videli v prispevku, gledalci in gledalke so lahko videli njen odgovor na naši televiziji, da trdi, da opravlja svoje delo neodvisno, nepristransko in da se v polemike pa z vami kritiki nikakor ne misli spuščati. Podoben samo korektiv, avtokorektiv bi moral izhajati iz hiše same. Ne? No, to, kar je govoril kolega Štular, da pravzaprav ni posluha za kritiko in za neko lastno vrednotenje, ki bi vodilo k samo k korekciji lastnega dela. To se mi zdi temeljni problem. Vem, da so inicijative, kadarkoli že prihajajo od zunaj, lahko sprejete običajno odklonilno, zadržano in verjetno bo tako tudi z našo pobudo, da ne bo dobrodošla. Vendar pa je vseeno pomembno, da se čim več ljudi v njej poveže, izraži svoje stališče in pričakovanja do tega javnega zavoda, ki ga financiramo s prispevkom vsi. In bi moral tudi adekvatno izražati vrednote vseh tistih, ki slovensko družbo, slovenski narod sestavljamo. Tisti ljudje namreč, ki so v prejšnjem režimu posebej utrpeli šikaniranja, drugorazrednost, preganjanja, zapore in še več drugih oblik kratenja krivic, se namreč, ko gledajo programe te televizije, redko kje prepoznajo v tem, kako se v o Sloveniji govori, ne prepoznajo sam tega prostora kot svojega v okviru ponudbe RTV Slovenije, razen v tistih redkih oddajah, ki jih je pa ravno kolega Možina pripravljal. In so zdaj pod udarom in se za njih bojimo, da bodo morda celo ukinjene, kar je nezaslišano za nek demokratični prostor. Ja, dr. Štular, kolega pravi, da se kar velik del gledalcev torej nikakor ne more prepoznati v oddajah, ki jih imajo na javni radio televiziji. Videli smo in slišali tudi v prispevku Tino Mamić, član Združenja novinarjev in publicistov, pravi, da bi pravzaprav to gibanje moralo predstavljati neke vrste samoosveščanje gledalcev, da bi se to končalo celo potencialno v nekem bojkotu plačevanja RTV prispevka, če se nič ne bo spremenilo. Bi vi kaj takega podprli? Ja, kje se bo to končalo, ne vemo, ne, ker je zelo odvisno tudi od tega, kako bo RTV Slovenija reagirala. Ne? Torej, to ni, absolutno ni že sedaj odločena zgodba. Ne? Torej, mi nimamo tukaj nobenega plana v tem smislu, da bi stvar peljali v takšni smeri, seveda pa če bo pa potrebno, ne, in če se stvari ne bodo spremenile tako, kot se morajo spremeniti, ne, potem bo tudi v kakšnih takšnih oblikah potrebno razmišljati, pridemo še na to, ne, jaz bi mogoče še nekaj stvari tukaj komentiral, torej zelo vidimo zdaj iz odzivov gledalcev in poslušalcev tistih, ki se nam pridružajo, ne, ki se pridružajo, veste, to so recimo tudi sporočila, ne, ker nam ponavad nam tudi kaj napišejo zraven, ne, in recimo v teh sporočilih beremo zelo pogosto tako, ne, mislim, ne, hvala, mislim, smo zelo veseli, da je to nastalo, to je res dobra hvala, ker izražate tisto, ne, kar mi nekateri sami mogoče niti ne znamo, ne, ali ne vem, se pa s tem ne ukvarjamo, ne, tega ne delamo, nekateri pa tudi napišejo, ne, ali pa si ne upamo. Ne, torej dobivamo tudi taka pisma, ne, si ne upamo in smo modro tiho. Ne. Mislim, tukaj trčimo seveda na ta problem te Slovenije, ne, in tiste, veste, žabe, ne, ki jo v loncu prav počas kuhaš, ne, in potem seveda, ko ta žaba ugotovi, da je že čist prevroče, ne more več ven skočiti in je že kuhana. Ne? In mislim, da smo Slovenci točno v enem takem kotlu. Ne? Skos nam tako fajn kurijo, ne? In to vedno bolj je pravzaprav vroče in vedno bolj smo hendikepirani in praktično omejeni, da ne moremo čisto nič več narediti. Ne? Zato se mi zdi, da je tukaj le ena taka pobuda absolutno nujna oblika, s katero moramo izraziti, kaj mi za ta denar, ne, ki se zliva tja v RTV Slovenija, pričakujemo. Ne? A ne, in tukaj jaz bi zelo to v eno točko v bistvu vse skupaj skoncentriral. Glejte, to je resnica. Ne? Mi se zdaj pogovarjamo res o resnici. Ne? Ali bo ta RTV Slovenija sposobna zaščititi
Glejte, dejstva, debate, pristop, ki bo kazal resnično sliko, ne, tega sveta v tem trenutku, tudi našega, tudi sveta v zgodovinskih trenutkih, to se pravi v naši zgodovini, pol pretekli ali katerikoli, ne, ali pa bodo še vedno v funkciji ščitenja laži. A ne? Ker Slovenija ima pač neko tradicijo, to se pravi, živeli smo v totalitarizmu, ne, enem od, ne, oziroma tam med vojno jih je bilo pa še več, to se pravi, praktično smo dali skozi tri totalitarizme, ne, in te totalitarizmi se seveda tudi verjetno nekak na teh vzorcih, ki smo jih dobili, se zelo, zelo močno poznajo. Ne. In zdaj, a bomo to, a bo RTV Slovenija to presegla ali ne bo? Če tega ne preseže, potem nima te vloge, kakršno bi po zakonu morala upravljati. Ne? In tudi nima tukaj mesta v bistvu in potem ne postane ena privatna televizija v bistvu in ne jo financira kdorkoli jo hoče. Ne? To je zgodba zelo, zelo preprosta. Ne? Poglejte, zdaj, ko ste vprašali tudi, kdo bi moral opravljati to vlogo, ne? To, kar opravlja varuhinja. Ne? Glejte, v predpostavki, da bi bilo vse v redu, ne? To se pravi, da bi to vlogo že novinari in uredniki dobro opravljali, pri čemer moram tukaj dati eno opombo, ne? Torej, niso vsi slabi, ne? Torej, mi nočemo tukaj posploševati, ne? Pa da bi rekli, zdaj pa, ne? Kdorkoli tam v tisto hišo gre, ne? Mislim, to je pa slabo. Absolutno ne, ne. Tam imate tudi ljudi, ki so odlični, ki so dobri, ki z dušo in srcem in kvalitetno upravljajo svoje delo, ne? Ampak seveda to, kar pa na posameznih segmentih in nekaterih segmentih gledamo, je pa popolnoma nedopustno. Ne? Imate pa noter pa tudi takšne aktiviste, ki nimajo kaj iskati in kaj delati na javni televiziji, ne? Ki bi rekel, tudi zastrupljajo to, ta naš prostor, ki seveda na koncu potem, bi rekel, porazno vplivajo tudi na to, veste, javno mnenje, na dojemanje stvarnosti v bistvu, ne, da smo na koncu tudi Slovenci absolutno vsi zmanipulirani, ne, in depresivni, ne, mislim, Slovenija pa tudi takšen ugled zdaj v mednarodnem prostoru in tudi navznoter, da je živa katastrofa, ne. In zdaj, seveda, ko ste potem tudi še o varuhinjo tudi omenil. Ne? Poglejte, Institut varuha pravic gledalcev in poslušalcev je na RTV-ju torej, v resnici narejen za to, da imajo poslušalci in gledalci nek kanal, ne, kamor se lahko pritožijo, če je bilo kaj narobe. Ne? Zdaj, če se o samem tem konceptu varuha pogovarjamo, lahko bi morda ugotovili tudi, da niti ni v resnici dobro domišljen. Ne? Ker če bi uredniki in novinari dobro opravljali svoje delo, ne rabiš popolnoma nobenega varuha, ki bi karkoli varoval. Samo eno pod vprašanje. A pa ja. Videli smo v prispevku, obravnava ta varuhinja, rekla je približno 1500 pohval pritožb na leto, a jih samo en človek lahko resno, kvalitetno obravnava takšno število? Poglejte, tu niti ni, za mene tu ni bistveno vprašanje, ali jih lahko obravnava. Ne? V bistvu za mene je bistveno vprašanje, kako jih obravnava. Ne? In tisto, ko pogledamo, kako jih obravnava, ne, tukaj smo pa zdaj prišli, ko smo resno analizo naredili, ne, da je to tako pristransko, torej, to se je zelo očitno zdaj predvsem v tem primeru Jožeta Možine, pa tudi že v nekaterih prej se je pokazalo, ne? Ampak pri Jožetu Možini zelo izrazito, da je ta obravnava tako izrazito pristranska. Ne? To se pravi, mi smo našli primere, ki so zelo, zelo primerljivi. Ne? To se pravi, imeli smo oddajo Pan Optikum v mesecu februarju 2018, kjer je bila izjava dr. Svetlane Slapšak, ne, ki je vso desnico povezala z stalinizmom, podcenjevala je, torej nekako so bile izjave v smislu, da desnica dela neke stalinistične prireditve z neke petja, folklore, malo govori popolnoma, mislim, prava katastrofa, ne? In seveda potem desnico tudi povezala z nacizmom, ne? In za opombo, da seveda desnici je nacizem blizu, ne? O tem ni nobenega dvoma, dobesedno tako je bilo rečeno. No, gledajte, in to je bilo neko omizje, je bil, torej, kjer je bilo več gostov, ne? Voditeljica ni reagirala. Nič. Torej, to je šlo naprej. V bistvu je bilo tako frontalno žaljenje brez kakršnih koli argumentov. No, do teh primerov še pridemo. Ok, super. Potem bom pa tukaj nehal. Preden gremo na glas, kratka replika. Se vi strinjate s komentarjem gospoda Štularja, ali bo RTV Slovenija torej sposobna preseči te delitve, ki nekako izvirajo iz pretekle zgodovine? A verjamete, da vas bodo poslušali? Nam so sicer v kratkem odgovoru zelo skopo dejali, da so pripravljeni na komunikacijo z vsakršno organizacijo od zunaj. Torej, nujno je, da prodre v čim večjem, čim širšem spektru javnosti
spoznanje o tem, kakšna je naša zgodovina dejansko je bila in kako je vplivala na sedanjost in jo oblikovala. To je nekakšen imperativ, brez katerega ne bo mogoče dolgoročno shajati. Ali bo se to spoznanje na televiziji uveljavilo ali ne, je zelo težko reči. Prizadevali si bomo, da se to vrstna zares notranja pluralnost, ki bi vodila k vsestranski osvetlitvi zgodovine, pospeši in uveljavi. No. To je in v tej točki, za katero zdaj pravzaprav gre, kako se bo razvila pravzaprav obravnava kolega doktorja Jožeta Možine, mislim, da je to čist bistveno vprašanje v tem trenutku. Ok, spoštovana gosta, hvala za enkrat. Mi bomo najin pogovor še nadaljevali. Zdaj so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ponovno pozdravljeni v oddaji Tema dneva. Danes govorimo o gibanju glasno.si. Njegova ustanovna člana sta tudi dr. Mitja Štular in dr. Matija Ogrin. Društvo pa naj bi seveda imelo vlogo neke vrste nadzornika uravnoteženega poročanja RTV Slovenija, ki ga v zadnjem času ni ravno veliko. Gospod Štular, prej smo torej govorili o primerih teh dvojnih meril na RTV Slovenija. Pravzaprav smo temo Jožeta Možine obdelali že v prispevku. Torej, začeli ste že to tematiko, kje so torej recimo še ti glavni primeri teh dvojnih meril, katerim smo bili priča v zadnjem času na RTV Slovenija? Ja, no, torej o enem sem že govoril, ne? Torej, ta je direktno primerljiv predvsem v segmentu, kjer se Jožetu Možini očita, da dr. Jožeta Dežmana, ki je bil njegov gost v intervjuju 22.7., kjer je dr. Jožet Dežman govoril o svojem delu zgodovinarja, ki se ukvarja za polpreteklo zgodovino in je nanizal nekaj, tako bi rekel, primerjalno šokantnih, ne, na prvi pogled, ugotovitev, ne, ker je pač primerjal številke iz, bi rekel, nekako celo sliko, ne, medvojnih, povojnega nasilja, potem seveda tudi odnosa tega komunistične oblasti, ne, v vseh teh desetletjih do tega vprašanja, ne, in predvsem nekako zelo jasno pokazal na to, da smo živeli oziroma da imamo zlagano zgodovino, ne, torej zgodovino, ki je bila kreirana absolutno samo v podporo režimu, ne, ne, in skozi to seveda so sporočila mogoče koga šokirala, ne? Reakcije so bile takšne, da seveda so se oglasili tisti, ki so nekako dediči ali mogoče še celo še vedno krivci tega stanja, ne? Ki so seveda vse to tudi zagrešili, ne? In tukaj moramo pač mirno lahko govorimo o tem, da so se dogajali zločini zoper človečnost. Ne? To je tisto, kar Slovenija tudi še ni na nek način dokončno razčistila s temi stvarmi. No? In glejte, v primeru Jožeta Možine se seveda mu očita, da ni ustavil dr. Jožeta Dežmana, ker je uporabil nekaj takih izrazov, ki so jih nekateri prepoznali kot žaljive, ker je določene zgodovinarje označil z izrazom kruhoborci. Zdaj, če se komu zdi to zelo žaljivo, torej, ne vem, morda ja, ne? Potem je recimo govoril o tem, da je stanje v Sloveniji tako, na nek način tako čudno, ne, ker si zatiskajo nekateri oči pred resnico, v bistvu, da bi lahko ustanovili družbo norcev, je rekel, ne, oziroma zvezo norcev in tako. Skratka, imel je nekaj takšnih izrazov, v katerih so se nekateri počutili užaljene. Ne, in to bi moral, ne, Jože Možina, ne, po seveda teh navedbah in očitkih bi moral ustaviti. Ampak glejte, na drugi strani je pa, se je pa rekel, da desnica se paktira z nacizmom, stalinizmom in ne vem, če in še vse, ne, mislim, je bilo pa vse v redu. Ne. In tam varuhinja ni ugotovila nikakršnih kršitev, ne, tukaj seveda v tem primeru jih ugotavlja. Drugi primer, ki je bil še bolj časovno aktualen, je iz avgusta letos, ne, to je bilo 10. avgusta, ko je imel novinar Matej Šurc komentar na Radio Slovenija, kjer je pa povedal nekako v smislu, ja, da če ti, ki sestavljajo vlado, torej ti so jo zdaj tudi sestavili, ne bodo uspeli ali se zavedajo, da bo potem v Sloveniji zavladal klerofašizem, ne, in da bodo potem homofobi nekako iz svojih oblastnih položajev bodo širili sovraštvo in tako naprej. No, skratka, spet en tak frontalen, popolnoma neargumentiran napad. Ne. Zdaj pa tako, gledajte, stvari so pa vsebinske. Kdor si potem seveda ta tudi intervju za dr. Jožetom Dežmanom pogleda, pa si pogleda potem izjavo
Doktor Svetlane Slepšak pa izjavo Mateja Šurca in to primerja med seboj, ne, bo ugotovil prvič, da je to tudi intelektualno na popolnoma drugem nivoju. Torej, doktor Jože Dežman je stvari utemeljeval, je nanizal celo vrsto podatkov, na podlagi katerih mu lahko tudi poslušalec, ki tega ne pozna, v resnici verjame. Ne. Torej, ni stvari kar tako, bi rekel, ne, mislim, nametavo, ne. Mislim, nikjer ni šel tudi, bi rekel, tako želivo in tako frontalno, kot se to v prvih dveh primerih dogajalo. In ta prva dva primera sta bila pač očitno po razsodbi varuhinje so bila v redu, ne, sta bila v redu. In v resnici pa ni tako, pogledajte, ne. A ne, torej, ona si je pri, konkretno pri možini si je že te obtožbe ali očitke, ne, si jih je torej izmislila, jih je zelo sfabricirala, če temu lahko tako rečem. Torej so ne zdržijo neke zdrave presoje, res je ne zdržijo, ne, tisti, ki se poglobi pač v tisto pisanje v njenem poročilu, medtem ko pri prvih dveh primerih mislim pa, da bi resnično morali ugotoviti kršitve teh programskih oziroma profesionalnih meril in načel novinarske etike. Glede, če črto potegnem, ne, problem seveda je v tej dvojnosti in ta dvojnost kaže na to, da gre za neke druge mehanizme, ne, kdaj koga se pritiska in se ga skuša potem tudi diskvalificirati, ne, kdaj pa se nekatere zaščiti. Ne. In mi zdaj v tem trenutku mislimo, da so te vzvodi ideološke narave, torej da gre tukaj za ta ideološki diferencijator, da je dr. Jože Možina, torej nekako ne ustreza tistim, ki so dolga leta in očitno še imajo vpliv na tej RTV Slovenija, ne, in nekako ruši to, a veste, ne, lepo, popeglano sliko tistega, kar smo dolga leta poslušali v šolah, ne, in se učili, ne, kako, je, ne, kako so nas osvobodili. Ja, gospod Štule, pravite, siloviti so ti pritiski te starejše generacije, seveda tu govorimo predvsem o zvezi borcev, njeni politični pritiski na javno televizijo v zadnjem času so bili neposredni in pravzaprav zelo jasni, zelo veliki. Gospod Ogrin, zdi se, da se pravzaprav pripravlja že za naprej. Ravno nekako lahko povezujemo to afero z Jožetom Možino tudi s ustanovitvijo neke nove zveze mladih borcev. Očitno želijo prenesti svojo ideologijo naprej, da bi potem tudi te mlajše generacije še naprej izvale ta pritisk na javno televizijo, čeprav to lahko razumemo. Torej, tega se je bati, da je res tako, čeprav verjetno v ustanovitvi tiste organizacije gre bolj za nek notranji načrt in dinamizem te borčevske organizacije, da dolgoročno, sistemsko nadaljuje z prenašanjem svojega pogleda na zgodovino in pravzaprav s tem z nadaljevanjem obvladovanja, političnega obvladovanja Slovenije, kajti dokler se vzdržuje ideologija NOB-ja, za katero se prikriva resnična dejanska narava revolucije, dokler se to pravzaprav kot neka uradna ideologija naše države, de facto, ne uradna, ampak de facto ideologija, vzdržuje toliko časa, je ta delitev, znotraj katere so neke stvari čisto samoumevne, da imajo eni samoumeven dostop do javnosti, oblasti in tako naprej, neoprašljiva in trdna. In ta schema se, bojim, da se nekako s to mladinsko organizacijo pravzaprav projicira v neko daljno prihodnost, oziroma da se nadaljuje. Ne. Pri tem je seveda treba reči, da verjetno v takšnih organizacijah, zlasti med mladimi, obstaja tudi veliko čisto iskrenega patriotizma in domoljubja, ampak starejši so verjetno odgovorni za to, da so jih pa hkrati prav te mlade zavedli k zelo pristranski in v resnici potvorjeni podobi realnosti v celoti. Doktor Green, hvala. Primer Jožeta Možine pravzaprav ni edini primer šikaniranja na javni televiziji v zadnjem času. Nekaj podobnega se je zgodilo tudi novinarju Igorju Pirkoviču, ki ga je intervju s hrvaškim glasbenikom Thompsonom stal tudi mesta urednika na Tedniku. Mi smo govorili z njim v telefonskem pogovoru. Zaupam vam je, kaj si on misli o ustanovitvi torej novega gibanja Glasno. Poglejmo si. Ok, ja. Kličem vas v zvezi s Ja, vem, ja. Civilno iniciativo, ja. Glasno.si.
ki jo je nekako podprlo tudi Združenje novinarjev in publicistov. Zdaj je ta civilna inicijativa naj bi delovala nekako v bran vsem slovenskim državljanom in državljankom, ki da naj bi jim RTV Slovenija pravzaprav z dvojnimi merili delala krivico. Kako recimo gledate kot novinar RTV Slovenija na ustanovitev takšne civilne inicijative, ali je dejansko potrebno? Mislim, kot posameznik gledam na to, se predvsem odprto, pozitivno. Jaz mislim, da vsaka taka organizirana pobuda, društvo, ki deluje javno, ki deluje transparentno, ki ima za cilj vzpostavitev najvišjih načel svobode govora, ki ima za cilj pluralizem, ne, je samo dobrodošla. Absolutno podpiram to. Zdaj, kot že rečeno, pravijo, da je bila svoboda govora kršena predvsem v primeru Jožeta Možine, zaradi njegovih pričevalcev, torej bilo precej govora na javni televiziji, ali bi mu morala televizija stopiti v bran ali ne. Nekako so ga kar malce obsodili, predvsem tu je govora seveda o varuhini pravic gledalcev in gledalkov, medtem ko nekateri drugi novinarji v drugih oddajah niso bili deležni take kritike. Gre tukaj za različno obravnavanje novinarjev na RTV Slovenija? Mislim, vsak ima pravico, da sodi po svoje. Moje mnenje je, da bi Jožeta Možino morali obravnavati zaradi te oddaje, ampak v nasprotni smeri. Jaz mislim, da je bil ta intervju vrhunski izdelek, pokazatelj, kako se standardi RTV-ja spoštujejo. In čakam, da dodelijo fantka Piščalko oziroma nagrado za dosežke v preteklem letu, ki jo podeljuje RTV. Ne? Pač zadevo so problematizirali, ne vem zakaj, iz čisto morda drugih vzrokov. Iskali so problem tam, kjer ga ni, tako da niti v eni stvari me pač te kritike na njegov račun niso prepričale. Se vam zdijo upravičene pobude oziroma zahteve Združenja novinarjev in publicistov, da bi gospod Todorovsko odstavili? To težko komentiram. Slovenija je demokratična država, kjer so pobude možne. Ne? Seveda na organih, ki imajo te vzvode v rokah, pa je ali to pobudo upoštevajo ali ne. Društvo novinarjev in publicistov je tam podalo svoje razloge, utemljilo svoje razloge, seveda pa je na organih RTV, ali bojo temu prisluhnili ali ne. Jaz imam z institutom Varuh in je pač slabo izkušnjo. Seveda je težko osebno izkušnjo aplicirati potem na splošno, ampak jaz mislim, da so pobude dobrodošle, odprte in izraz demokratičnosti in demokratičnosti družbe, organi, poklicani organi pa so za to ali kako bojo, ali pa bojo o tem odločili. Kako recimo kot novinar strokovnega vidika ocenjujete izjavo Ilinke Todorovske, ki jo je dala danes našemu mediju, da njeni kritiki primerjajo neprimerljivo, torej da recimo je polemična oddaja nekaj povsem druga kot intervju in da očitno tu nekako veljajo drugačni standardi svobode govora? Vsaj tako je. No, jaz se s tem ne strinjam, meni so stvari zelo primerljive, ampak to je moje mnenje. Se veste, ona je pač izrazila svoje mnenje. Jaz verjamem, da ga je z najboljšim namenom. Jaz predvsem gledam ta v narekovaju famozni intervju Jožeta Možine z gospodom Dežmanom kot povsem eno normalno, nedolžno stvar. Veste, takih stvari vsak dan najdete kar nekaj, ne? In če začnemo analizirati, secirati stavke, besede, potem seveda lahko dokažemo marsikaj.
ker to pač vzamemo iz konteksta. Ne. Poglejte, pol Slovenije se je potem stopilo v bran zgodovinarju in novinarju Možini, ker enostavno je prepričano, da je ta intervju zgolj opravil funkcijo, ki je mora opraviti javna televizija, pravi televizija Slovenije, ne pa, da bi bilo pri tem kaj narobe. To je tako kot pri nogometu, ne? Velja tisto, ko na koncu odloči sodnik, če on vidi 11 metrov, ko bo ta izvedena, čeprav je nihče drug na stadionu ni videl. Dobro, mogoče, če zaključiva samo še z vprašanjem o še enkrat tej civilni inicijativi glasno.si. Vi nekako ste dejali, da njeno ustanovitev pozdravljate, da je to, če je dobra namera, da je zelo lahko koristno. Pa mislite, da lahko takšno gibanje vpliva na politiko oziroma delo vodstva RTV Slovenija? Kakšen vpliv imajo takšne institucije lahko od zunaj? Mislim, načeloma nima neke formalne moči. Glede na sestavo, pozanimal sem se glede sestave ustanoviteljev, gre za en odbor nekih intelektualcev, demokratov, ki verjamem, da bodo pošteno opravili svoje delo. Kolikor sem seznanjen, bodo opozarjali na nepravilnosti, in če kdo opozarja na nepravilnosti, oziroma da je komu kršena svoboda izražanja, da se ne upošteva politika pluralizma in odprtosti javne RTV, potem s tem ni nič narobe. Gre za toč civilno združenje. Do leta 90 je bilo pač enoumje in jaz upam, da danes lahko živimo v neki pluralni družbi, kjer je treba spoštovati različnost. Ne, ni nujno, da se vsi z vsem strinjamo. Načelna izhodišča tega društva glasno so pa samo za pozdraviti. Ne? Gospod Igor Pirkovič, najlepša hvala za vaše besede in uspešno delo še naprej. Ja, hvala lepa za pogovor. Ja, to je bil Igor Pirkovič, dolgoletni novinar javne radiotelevizije. Gospod Štular, nekako pričakovano seveda ni bil ravno napadalen do svojih šefov, vendar je še vedno zaposlen na radioteleviziji Slovenija, ampak je pa tu zelo odločno stopil v bran gospodu Možini, pravi, njegovo delo je bilo vredno obravnave, ampak v drugi smeri, da si zasluži pravzaprav dečka s piščalko. Ja, pa niti ne samo on. Ne. Jaz mislim, da so to taka iskrena mnenja ljudi, ki vedo, kako je biti pred kamero, ki vedo, kako tudi to delo poteka, ki se trudijo tudi po svojih najboljših močeh. Ne. Med drugim je v bran stopila po mojih informacijah, mislim, da so bile tudi že v medijih tudi večkrat objavljene, je stopila v bran tudi Lidija Hren. Mislim, da je to oseba z največ izkušnjami glede intervju, ona je urednica tudi te oddaje intervju, ne, in je jasno izrazila svoje mnenje v sicer internem pogovoru, ki so ga imeli pri generalnem direktorju na RTV Slovenija, da s tem intervjujem ni bilo popolnoma nič narobe, da je bil intervju izredno zanimiv, ne, da je bil kvalitetno narejen, da je bil tudi v redu voden, ne, da seveda je v uporabu dr. Jože Dežman tudi nekatere sočne izraze, ampak da je to vse nekako v tej meri, v tem polju dopustnega in da s tem ni čisto nič narobe. Ne? Zdaj, tudi seveda po hiši, ne, se je nekatere zelo zaskrbelo, da če bi morali, to kar je tudi gospod Igor Pirkovič omenil, če bi morali vsako oddajo, ki nastane na RTV Slovenija, presojati z takšnimi merili, kakršna postavlja zdaj v tem trenutku za to oddajo, Ilinka Todorovski, da torej praktično ni oddaje, ki bi bila potem v redu.
Ne, torej tukaj gre za neko veste, teoretično postavljanje nekih izredno visokih standardov, ne, ki pa, ne, to je pa zanimivo v tej obrazložitvi pri Možini, ki pa niso konkretno opete na konkretne očitke. Ne. A veste, ko nekdo reče, ne vem, novinar ni reagiral v redu, ne, takrat, mislim, pri teh izjavah, v bistvu mora povedati, v katerem trenutku, v kateri sekundi, ne, in kakšna je bila izjava takrat gosta. Ne. Mislim, to so potem konkretni očitki, ki se jih da seveda potem tudi konkretno zagovarjati in braniti. In tukaj je bila pa nekonkretna, ne, to se pravi, konkretna je bila samo s tem, da je ugotovila kršenje programskih torej, načel novinarske etike, ne, in konkretna je bila v tem, da je priporočila pogovor in razpravo o odgovornosti, ne, torej tako urednikov, osnovalcev programa, kot seveda tudi izvajalcev oziroma tistega, ki je to izvajal, torej dr. Jožeta Možine. Ne. Tako da mislim, da marsikdo tam v hiši, da mu je interno popolnoma jasno, ne, kako stvari stojijo, da tudi vedo, da je ne nazadnje ta pogrom proti Možini, da je bolj kot ne, v bistvu, da je bil ta intervju bolj kot ne povod. To je bil povod. In tukaj moram pa povedati neko stvar še iz zgodovine, ko sem bil član in predsednik programskega sveta. Torej, on je predvsem znan torej, po pričevalcih, ki jih dela, torej po tej oddaji. Dobro, naredil je nekaj vrhunskih dokumentarcev, ki so tudi v tujini dobivali najvišje nagrade. Potem dela pričevalce in dela sveda to oddajo intervju. Ne? In ti pričevalci so bili kamen spotike in predmet kritik vsa leta, odkar so nastali. In tisti glavni, ki so se ves čas pritoževali, so bili različni odbori Zveze borcev. Mm-hmm. Jaz sem te pritožbe videl. Ne? Torej, Zveza borcev se je vedno pritožala, ampak to spet na takšen način. Veste, nič ni res, to je sama laž. Ne? Nihče ni rekel, to je laž. Ne? Točno to, kar ste rekli, to ni res. Poglejte, ker je drugače in bi dokazali, in bi drugačne dejstva. Ne, nikoli ni bilo predstavljenih drugačnih dejstev. Samo tako, vse je laž, vse, kar tukaj govorijo, se nekaj lažejo. Veste? To pa niso resne kritike. Ne? In ta pritisk, mislim, da je zdaj seveda samo eskaliral, ne, skozi to akcijo, ki se dogaja okrog tega intervjuja. Dobro, ostal nam je čas še za vaš komentar. Dr. Mitja Štular je torej povedal, kaj si konec koncev misli o teh pritiskih. Zdaj pa, gospod Ogrin, morda samo še tole, imenujete se glasno. Ste lahko dovolj glasni, da se karkoli spremeni? Kako dolgo nameravate ustrajati? Kako daleč lahko greste? Glejte, na spletni strani smo zbrali celo vrsto odzivov, ki so se spontano izrazili, torej do katerih je že spontano prišlo ob tem, kar se je dogajalo okrog omenjenega intervjuja dr. Možine. To so bile javne izjave nekaterih društev, iniciativ, Zbora za republiko, Združenja za slovensko besedo, Nove slovenske zaveze in še mnogih, še več drugih. To je cela vrsta peticij, pravzaprav pozivov, ki opozarjajo na neko kritično zaledje slovenske demokratične javnosti. Ne le, da hoče s tem zaščititi dr. Možino, ampak da pravzaprav mu ta del javnosti daje zelo pomembno priznanje, da pravzaprav izraža neke vrednote in pogled na zgodovino in družbo, ki je kongenialen in temu delu slovenske družbe notranji in ga pa javni zavod RTV Slovenija ne izraža. In to je pač njegov bistven handicap oziroma napaka. Ne? To je pač javni zavod RTV Slovenija vseh Slovencev. To se pravi, bi moral živeti iz vrednot, vrednostnih usmeritev vseh Slovencev, tudi tistih, razumete, ki so najbolj oddaljeni in so najbolj v slovenskih vaseh trpeli krivice in pomankanje in vse mogoče deprivilegirane procese in situacije v nedavni zgodovini. Ampak dejansko ni tako. Ne? To je pač javni zavod tistih elitnih, zmagovitih iz revolucionarne strani, ki vedno znajo dobiti volitve in tako naprej. Ne bom zdaj načenjal neposredne politike. Ampak v ozadju menim, da se prebuja določena kritična masa ljudi, ki tega takšnega delovanja javnega zavoda ne morejo sprejeti in menim, da se je tukaj potrebno nadalje organizirati in učinkovati. Dobro, gospod Ogrin, hvala, ker se je naš čas iztekel, samo kratka replika, ki ste jo želeli.
Ja, v resnici ne replika, samo želim nekoliko to razširiti. Zdaj smo se predvsem pogovarjali o enem samem primeru. Primerov je seveda še več. Ne? Tukaj, in tudi manipulacija, ki se na RTV Slovenija pogosto dogaja, je tudi ne samo način, kako se poroča, ampak tudi izbira gostov. Kdo lahko tam govori, kdo pa ne sme. Ne? Mislim, tukaj boste našli celo paleto intelektualcev, ki jih nikdar, nikoli, prav nikoli ne povabijo nikamor komentirati v oddaje RTV Slovenija. Tretji način manipulacije seveda je tudi potem prikrivanje nekaterih dogodkov. Veste, nekaterih dogodkov se enostavno ne pokrije, ne? O njih se ne poroča. Ne? A ne? In tudi ne samo na področju politike. Ne? Torej, politika je vedno najbolj eksponirana, ampak tukaj govorimo o takšnem načinu tudi na področju gospodarstva, kulture, izobraževanja in tako naprej. Tako da moj poziv na koncu je samo, da vsi gledalci, poslušalci, vsi, ki vas stvari motijo, pridružite se, zberte toliko poguma, da podpišete tudi na spletni strani tisto izjavo, lahko tudi pošljete po pošti. Več nas bo, bolj bomo lahko uspešni, ne? In bolj bo ta, seveda, nek način pritisk, ne? Ta, naše poslanstvo, da naredimo ta RTV Slovenija boljši, takšen, kot si ga zaslužimo in ga zahtevamo, torej bolj bomo lahko učinkoviti. Tako da, pogumno naprej. Dobro, hvala. Na tej točki bi se vama obema spoštovana gosta zahvalil seveda za vajen obisk v studiju, za vajne komentarje in seveda uspešno delo v novi inicijativi še naprej, da bi javna radio televizija končno postala televizija vseh Slovenk in Slovencev. Hvala lepa. Vam pa spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, seveda hvala za pozornost, lep preostanek večera in lahko noč.